зимі, в непрязному зриміну, прязну до здрав. Нарава е туди тократ, први понеделек, озирма први тедну месеца февраля влета 2014 показала да лако човек марсикай нареди, па вендрале не море, в бисту туди не сме посеч тако худов нарава, кот часих посегамо, чеправ жлет сам по себе ни тако худ последица човековега посега в нарава, тако зременим. Tudi v Velenju, tudi v Šaleški dolini je ta naravna katastrofa, če lahko tako imenujem, pustila zelo hude posledice. Veliko cest je še neprevoznih, ponekod nimajo vode, elektrike ni na kakšnih 10 000 gospodinstev, kar je seveda izjemno veliko, oziroma 10 000 ljudi. Zaprte so ceste na Graško goro, Pako, pa še kam drugam tudi. Cesta Polzela Velenje je zaprta. Želel pa sem povedati pravzaprav to. Kadar je sila, kadar potrebuješ pomoč, takrat stopijo v akcijo prijatelji in pa tisti, ki so vedno pripravljeni pomagati. Mislim seveda na gasilce, na civilno zaščite, na zaščito, na sosede, na vse tiste reševalce in vse tiste ljudi, ki so dežurali tako soboto, kot včeraj, v nedeljo in tudi danes dežurajo. Kljub temu delu še vedno niso odpravljene posledice in še kar nekaj časa ne bodo. Tudi delavci Elektra so na terenu cele dneve, pa tudi noči in odpravljajo posledice, zato bi bila moja prošnja, sporočilo. Iskrena hvala vsem, ki so tukaj delali, gasilcem, električarjem, delavcem komunalnih podjetij, cestnih podjetij in vsem opravljajo veliko delo. Takrat spoznaš, koliko pomenijo. Prav tako pa tudi to, da si pomagamo. In ta pomoč vedno pride ob pravem trenutku od tistih, ki lahko pomagajo. Torej vsem, ki ste bili, ki so bili v teh dneh in še bodo, hvala lepa. Mi, državljanke in državljani, ki pa nismo člani civilne zaščite, pa bomo morali se primerno obuti, primerno obleči, pogledati, kaj lahko sami storimo, odmečemo sneg, zagotovo oziroma led, zagotovo ni možno vsega snega in vsega ledu odpraviti. Prioriteta so odpiranje cest do zaselkov, ki so zaprti, so delo na električnih energijah in odpravi posledic oziroma čiščenju, rezanju in odstranjevanju dreves oziroma delo dreves. Dokler imamo takšne službe, smo lahko